Lep pozdrav vsi skupaj. Danes vam bom razkril, koliko sem v zadnjem mesecu zaslužil s tem, ko objavljam video posnetke na YouTube. Namreč točno en mesec je minilo, odkar me je YouTube potrdil, da lahko pač služim z YouTubeom. Zdaj, če o tem ne veste nič, pa vas zanima, sem tukaj v opisu video posnetka objavil povezavo do enega članka in enega video posnetka, kjer vam povem, kako se da zaslužiti z YouTubeom. Nekateri z YouTubeom zaslužijo zelo veliko. Osebno poznam enega Slovenca, katerega video posnetki imajo milijon ogledov na dan in on tudi zelo dober s tem zasluž. Točno koliko mi ni razkril, je pa po mojem tem okoli, ne vem, zelo težko rečem, ampak po mojem vsaj 10 000 evrov na mesec. Mogoče tudi več 10 000 evrov na mesec. No, ampak to je on, tudi če malo pogooglate, boste videli, da nekateri youtuberi zelo, zelo dober zaslužijo. Jaz vam bom pa danes povedal, koliko zaslužim jaz. Najprej naj vam povem, koliko so v zadnjem mesecu imeli obiska moji videoposnetki. Ogledov so imeli 27 047 ogledov, toliko ogledov so imeli moji videoposnetki. Skupen čas ogledov je bilo 76 242 minut, kar je skupno 1270 ur, in če to spremenimo v dneve, je to skoraj 53 dni, kar velik. Se pravi, če bi en gledal moje video posnetke, bi jih mogel gledati skor 2 meseca, se pravi, skoraj 53 dni. Zdaj, koliko sem pa jaz sistem zaslužil, vam bom povedal na koncu tega video posnetka. Naj vam še prej povem, da jaz to absolutno ne delam zaradi denarja, ampak delam zato, ker me to izredno veseli. Zelo rad snemam video posnetke. Tisti, ki me spremljate na YouTubeu, ste videli, da sem bil zdaj 14 dni na potovanju v Omanu in da sem vsak drug dan posnel neki video in ga tudi objavil na YouTubeu. Videa sem snemal v puščavi, ob morju, v hribih, vse posod. Jaz menim, da so video posnetki zelo zanimivi, tako da če vas še zanima potovanje, si jih poglejte. Ampak, kakor pravim, ne delam to za denar, delam zato, ker mi je to izredno veselje. No, zdaj pa da vam povem, koliko točno sem zaslužil jaz v tem mesecu za YouTubeom. Zaslužil sem točno 16,16 ameriškega dolarja. To je preračunano v evre 14,29 evra. Se pravi, zelo malo. Ampak, kakor sem rekel, jaz to ne delam za denar in tudi vem, da rezultati ne morejo kar takoj prideti. Pri nobeni stvari ne pride rezultati takoj. Se pravi, tudi zdaj pred parem dnevom nas je razveselila Ilka Štuhec z zlato medaljo v smuku na svetovnem prvenstvu. Tudi ona je mogla zelo, zelo veliko delati, da je prišla do teh rezultatov. Tako da jaz sem realen in vem, da rezultati ne pridejo čez noč. Sem pa tudi optimističen, jaz živim po pravilu, da vse se da, če se hoče. In prepričan sem, da se da tudi na YouTubeu uspeti. Samo pač treba je delati, treba se je učiti, treba je biti vztrajen, treba je ves čas razmišljati, kaj vse boš še naredil. Kar je pa po mojem mnenju najbolj pomembno, je pa to, da te to veseli delati. Če te to ne veseli delati,
je po mojem zelo težko uspeti. Ampak, glejte, mene to izredno veseli, tako da jaz sem rekel, da bom leto 2019 po svetu, YouTube-u in bom vse naredil, da mi to rata. Zadal sem si cilj, da bom v letu 2019 na svoj YouTube kanal naložil vsaj 180 video posnetkov, to pomeni vsak drug dan en video posnetek, to je minimum in delal bom na polno in ustrajal. Lej, tako kot sem rekel, mi je to zelo v veselje delati. Tudi vsak dan se nekaj novega naučim, spremljam druge youtuberje, berem bloge, študiram te Google-ove oziroma YouTube-ove algoritme in glede na to, da se jaz tudi profesionalno ukvarjam z internetom, mi je ta znanje koristno, še kje druge mi bo prav prišlo in pač tudi rad to delam, tako da bom ustrajal, če ne drugače, do konca leta 2019, ampak tudi, če ne bo uspelo, pa bom videl, da se to ne da, ampak glede, to sploh ne pomislim, da se to ne bi dalo. Kot pravim, živim po pravilu, vse se da, če se hoče in tako bo tudi naslov naslednje moje knjige. Ne vem, kdaj bom začel pisati, ampak jo imam že kar v glavi, tako da sam napisati jo moram. Če bi pa res slučajno prišlo do tega, da bom 31. decembra 2019 ugotovil, da pa s tem YouTube-om ne pridem nikamor, pa ne pomeni, da bom čist nehal to snemati, ker še zmeraj mi bo vesele in bom še vedno posnel kakšen video posnetek in ga dal na svoj YouTube kanal. Lejte, sem zelo v kratkem času prišel do, zdaj imam okoli 4700 sledilcev, zelo v kratkem sem prišel do tega števila sledilcev. Tudi lepo mi raste vsak dan. Od parih sem slišal, da najtežje pride do 10.000 sledilcev, potem pa kar nekako samo gre. Jaz sem prepričan, da bom vse te cilje dosegal. Računam, da bom do konca leta prišel na nekih 20.000 sledilcev. To tudi rad javno povem, zato da me to potem sil, da razmišljam, aha, sem tam rekel na YouTube-u, pa vsi so me slišali, da bom do konca leta prišel do 200.000 sledilcev in zdaj moram nekaj narediti, da me ne bojo ljudje imeli zabudalo, da nekaj govorim, pa potem ne uresničem. Tisti, ki me spremljate že malo dlje časa, pa ki tudi prejemate moje brezplačne e-novice, zdaj, če jih ne prejemate, se imate od spodaj povezavo v opisu tega video posnetka, kjer se lahko prijavite na moje e-novice in tudi obklukate, na katero temo jih želite dobivati. Teme so zaslužek na internetu, optimizacija spletnih strani, potovanja, osebnostna rast, socialna omrežja, veliko teh kategorij je, pač obklukate tisto, kar vas pač zanima, tako da vas potem ne morim za nekem zadevam, ki vas ne zanimajo, tako da najdete link v opisu tega video posnetka, pa se prijavite na te e-novice. Ampak hotel sem vam to povedati, da tisti, ki dobivate te moje e-novice, se mogoče spomnite, da sem dobro leto nazaj poslal en mail, ga bom tudi najdu, v katerem sem rekel, da se bom posvetil Instagramu in da bom najdel način, kako dobiti sledilce. Lejte, sem to zadevo resno vzel in sem tudi zelo veliko prebral na to temo. Kupil sem vsaj 5 knjig od Instagrama, prebral cel kup blogu, pogledal cel kup YouTube videov in nekako pač sem prišel do formule, kako se da na Instagramu dobiti sledilce. In lejte, mislim, da ravno jutri bomo na enem našem Instagram profilu, to so Lepote Slovenije, oziroma Instagram profil se imenuje Slovenija Lovers, bomo prišli do 10.000 sledilcev. Jaz na svojem Instagram profilu sem pa zdaj prišel
malo čez 5000 sledilcev, ampak gledajte, jaz imam formulo, kako pride do sledilcev in tudi za mojim osebnim profilom bom malo prišel na 10000 sledilcev. No, ne bo to čist takoj, ampak gledajte, brez težav pridem do 1000 sledilcev na mesec in to sem prepričan, da bo šlo tako naprej. Glede na to, da imam zdaj v prihodnosti nekaj planiranih, nekaj zanimivih potovanj, kjer bom imel super slikce, super video posnetke, sem prepričan, da bom to pa še pospešil, da bo lahko več kot kar 1000 sledilcev na mesec novih. Rečemo, ta vikend grem v bavarski gost, spet neki fotopotep, se izredno veselim. Potem, bom rekel, dobrim teden po tem bavarskem gozdu grem v Benetke, tiste pustne maske gledati, to bo tudi izredno zanimivo. No, potem, mislim, da 12. marca ali 11. marca se podpravljam na Filipine za 3 tedne. In tam bojo super posnetki z fotoaparatom, z dronom, sanske plaže, super bo, komaj čakam. Tako da imam velik materijala, mislim, me pričakuje taki dogodki, da bom imel velik materijala za dajati na YouTube, Instagram in tako naprej. Tako da, lejte, to bi bilo to, kar se tiče zaslužka z YouTube kanalom. Naj še povem, da edini zaslužek, da ni to edini zaslužek, ki ga ti lahko za YouTube kanalom dosežeš, to, da ti YouTube plača. Obstajajo še drugi načini. Lejte, in eni slovenski YouTuberi s tem zelo, zelo dobro zaslužijo. Lejte, kakor sem rekel, pogledajte si preberite si tist članek, v katerem, do katerega najdete link v opisu tega videoposnetka. Tam je tudi en video, katerega naslov je Za YouTubeom ni težko postati milijonar. To niso moje besede, ampak besede tega slovenskega YouTuberja. Tako da, lejte, pogledajte si, je kar nekaj zanimivega. Lejte, imam pa tudi lepo majčko. Tukaj so slikce z mojih potovanj. Lejte, tukaj je YouTube znak, ampak piše Tomaž Gorec. To je moja dizajnerka zdizajnirala. Lejte, če bi kdo hotel takole majce dobiti, naj to napiše v komentar, pa jo bom enemu podaril. Sicer jih nimam veliko narejenih, jih moram da če narediti, ampak lejte, če koga zanima, ta majca ne napiše komentar v tem posnetku, da bi pač želel to majco imeti in bom pač čez kakšne 14 dni, 3 tedne ali pa mogoče en mesec, lejte, težko rečem, bom enega izžrebal in mu bom pač podaril to majco. Tako da, to je za danes vse. Lepo se mejte in se vidimo čez dan, dva, ko bo na mojem kanalu spet nov video posnetek. Lep pozdrav!